Prejemniki certifikata poslovne odličnosti so organizacije, ki se na dinamiko stanja na trgu odzivajo s fleksibilnostjo, prilagodljivostjo in družbeno odgovornostjo. V procesih, ki jih izvajajo, je politika stalnih izboljšav nenehno prisotna, za kar se uporablja model ocenjevanja in samoocenjevanja EFQM. Prednosti pridobitve certifikata poslovne odličnosti so sledeče. Izboljšana marketinška podoba, dokaz, da podjetje deluje po uveljavljenih načinih trajno uspešnega delovanja, izboljšana transparentnost delovanja, poznane zmogljivosti in omejitve podjetja ali njegovih podizvajalcev in prepoznavanje vzrokov slabih in dobrih praks. Parametri, ki igrajo ključno vlogo v realizaciji doseganja poslovne odličnosti, sta strokovnost in timsko delo s ciljem doseganja inovativnih prebojnih rešitev. Vkolikor želite postati in ostati podjetniški zmagovalci, smo tu mi tisti, ki vam na tej poti lahko pomagamo in vas usmerimo k želenim ciljem.